Lep pozdrav! Dan krožnega gospodarstva, katerega cilj je občane spodbuditi, da s svojimi vsakodnevnimi dejanji prispevajo, da predmeti v okolju čim dlje krožijo in ne postanejo odpadek, se je odvil z vrsto dogodkov za vse generacije. Začeli so ga s krožnim zajtrkom in sklepno novinarsko konferenco projekta Novi krog, na kateri so partnerji predstavili ključne dosežke dvoletnega dela. Vodja projekta Novi krog Peter Geršič je poudaril, da je javno naročanje eno od glavnih gonil razvoja krožnega gospodarstva. V sklopu projekta je bilo pomembno, da smo razvili neka vzorčna javna naročila, primere izvedenih krožnih javnih naročil za recimo pohištvo, pisarniške stole in tako naprej, ki jih lahko druge, recimo lokalne skupnosti, občine ali pa javne ustanove na zelo enostaven način v bistvu povzamejo, skopirajo in tako naredijo v bistvu prve korake proti krožnim javnim naročilom. Jaz bi rekla, da je Slovenija v bistvu v kar dobrem položaju, ne? Tudi kar se tiče specifično krožnega javnega naročanja. Ne? Morate vedeti, da zeleno krožno naročanje, ne, je obvezno že nekaj let za določene artikle. Direktor Razvojnega centra Novo mesto, Franci Bratkovič, je naštel dejavnosti krožnega inovativnega centra, ki je pri njih začel delovati s podporo projekta Novi krog. Pomembni so novi koraki. In da postopoma zamenjujemo ta način gospodarstva, se pravi, da postavimo se bolj krožni, trajnostni, lokalni, ne, da pač uporabljamo tisto, kar imamo v nekem lokalnem okolju. Polona Hrovat Mausar iz zavoda Knof je orisala nekaj primerov kroženja materialov in predmetov ter priložnosti, ki jih ponuja krožno gospodarstvo v lokalnem okolju. Pohvalila je sodelovanje s šolami in vrtci. Zbrali smo preko 280 kg plastike in iz te plastike smo izdelali tudi nekaj uporabnih predmetov, mogoče tamle na steni je ena taka ura, 40 teh ur smo naredili in jih bomo tudi razdelili šolam in vrtcem. V projektu Novi krog, ki ga s slabimi 800 000 evri sofinancira norveški finančni mehanizem, sodelujejo Komunala Novo mesto, Razvojni center Novo mesto, Fakulteta za industrijski inženiring, Zavod Knof, Univerza Nord z Norveške in kot vodilni partner Mestna občina Novo mesto.